Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Moja zgodba. Danes je z menoj Peter Pogačar, ki že leto dni ne ve, kje se nahaja njegova hči. Pozdravljeni. Dobar dan. Torej, leto dni mineva, odkar ste nazadnje videli vašo hči. Kako je bil tisti dan, torej zadnji trenutek, ko ste bili z njo? Ste slutili, da se morda kaj dogaja? Ne, čisto nič. To so bile v bistvu krompirjeve počitnice lani, ne, tam okoli 1. novembra. Julija je bila takrat en teden pri men, od srede do srede nekako. In tisto sredo, no, tisti dan, ko sta pol zginile, sem jaz zjutraj še v šolo pelil. Potem pa je v bistvu do naslednjega torka ne bi imel, tako so bila pa zmerjena naslednjih 6 dni, tako da, kadar Julija ni bila pri men, sva bila tudi pač s to bivšo partnerko Melisa oziroma prej se imenovala Nataša, ne, nekako zmenjena, da se niti kaj dosti ne slišimo, tako da Julija tudi svojega telefona še ni imela. No, in jaz sem izotri pač v šolo pelil, sem se odpelil domov in to je bilo to. In jaz je v bistvu do naslednjega torka ne bi sploh nič poklical, ampak se je pa zgodilo to, da je bil sum na okužbo v razredu. Učiteljica je poslala mail vsem staršem, mislim, da je že kar tisto sredo zvečer, da je sum na okužbo in da bo v četrtek sporočila, kako je s tem. V četrtek se je že v doma šolo, oziroma ne, v četrtek so šli še normalno šolo. In zvečer je pa pač pol četrtek sporočila učiteljica, da je sum na okužbo potrjen in do nadaljnega šolanja od doma. Jaz sicer nisem bil najbolj vesel, zato ker, ko se je Julija od doma šolala pri mamici, je bilo tako, pač mečkem bolj tako vse skupaj, ne. Ni se nekako redno priklapljala na Zoom ali pa nikoli ni imela kamere vklopljene pa tako naprej, ampak sem nekaj v redu, pač do torka bomo že potrpeli, ne. Potem je pa učiteljica poslala učencem v četrtek zvečer, najbrž, ja, navodila za delo v petek, ne, in jaz od Julije mail seveda redno gledam, ne, da vidim, kaj se dogaja. In cel petek so bili vsi tisti maili neprebrani, ne, oziroma ta mail, ki ga je učiteljica poslala, pa sem že malo sumil, ne, kaj se spet dogaja, ne, zakaj se ni preklopila, pa tako naprej. Pa sem nekaj počakam do ponedeljka, ne, in v ponedeljek spet isto, mail neprebran ponedeljkov, pa sem pa učiteljici poslal mail, kaj se dogaja, zakaj Julija ne sodeluje pri pouku, ne. In takrat mi pa povedala, oziroma pač napisala, da, če ne vem, da sta šle za en teden na dopust. Jaz sem takrat pač to prvič slišal, ne. In sem pol probil Natašo dvakrat poklicati, do konca zvonil, se ni javila, potem sem se pa kar tja odpelil pred njim blok. In na moje veliko presenečenje je bil njen avto pred blokom, ne, kar je bil zelo tak alarmanten znak, zato ker ona nikamor ni šla brez avta, ne, razen mogoče na kakšen kratek sprehod, ne. In tisti avto je bil tam parkiran, jaz sem zvonil pol pri stanovanju, pač na zvon se noben ni javil. In takrat sem bil pa že kar orang živčen, sicer nisem pomislil na to, da bi nekam pobegnile, zato ker na to nisem nikoli pomislil, ampak je bilo pa čudno, ne, kaj se dogaja. In zvečer sem se pol še enkrat jaz zapeljal, ker je bila tema, da sem videl že oddelec stanovanje, če je kakšna luč noter, pa ni bilo, ne. Tako da takrat sem pa ratu paničen, ne, ker v bistvu moja prva misel je bila, a sta mogoče v stanovanju, pa kaj narobe z njima, ne. Ker se ne javlja na telefon, luči ni, avto je od spodi, tako da sem bil zelo paničen in nisem vedel, kaj ne takrat naredim tisti trenutek, tako da sem pol v torek zjutraj poklical Natašinga najstarejšega sina iz prejšnjih vez. In mi je on isto povedal kot učiteljica, je rekel, ja, a ne veš, sej sta šli na dopust za en teden, sem rekel, ne vem, ne. No, in potem je pa povedal, da sta se prišli tisto sredo še posloviti, one dveh, tema dvema sinovoma od Nataše. Ampak ne direktno, ne v smislu, zdaj pa mi, da bova zginile, ne, ampak tako, zdaj gre pa na dopust za en teden, pa mi se bo mečken umaknile, tako mečken je vse skup bilo zavito v tančico skrivnosti, ne. Tudi ona dva nista točno dojela, zdaj kaj se dogaja takrat, ne. Sta bila malo sumničeva, zakaj mami tako malo čuden govori, ne, ampak nista pa mogla vedeti, da bosta zbežale, ne. Tako da sta se pač pa šle tako posloviti, sta se pol odpeljala nazaj domov. Postajo oba sinova še klicala na telefon, pa sta rekla, pač, ker sta bila pač živčna, ne, kaj se bo res zgodilo, sta rekla mami, mislim, a ti si se mislil ta vrnt. Pa je mami, se pravi Nataša, spet tako nekako mečken mutila po domače, ne. No, in
ko je čisto zadnji klic še bil, ne, ko je ta mlajši sin jo z njo govoril, je v zadnji slišal zvonc, da je pač nekdo prišel jih iskati. In to je bilo pač v bistvu zadnja stvar, ko je slišal. In on je še rekel, da če jih čez en teden ne bo dobil še na policijo, pa je ona pač rekla, ja, ne vem, nared, kakor moraš narediti, ne, in pol je odložila in so se odpeljali. Ne. No, ampak do takrat vidva z torej mamico od Julije že več let nista živela skupaj. Kako je do takrat potekalo skrbništvo? So bile že takrat kakšne težave ali sta bila dogovorjena, kar se tiče torej obiskovanja? Mi sva v bistvu narazen že od leta 2012, ko je imela Julija eno leto. Takrat sva se pač sporazumno zmenila na sodišču, da je bila ona pač skrbnica, jaz sem imel pač normalno omogočene stike, plačeval sem redno preživnino in v bistvu s temi stiki ni bilo nikoli kakšnih problemov. Bili so taki kakšni prezveznosti, da je kakšen dotičen stik, da je kakšno uro, minuto gor, dol, nekdaj jo bom pripeljal, potem pa generalno gledan, je bilo pa zmeraj vse v redu. Tudi odkar je pol Julija začela v šolo hoditi, 2017, ko je imela dejansko pač te poletne počitnice, pa zimske, pa tako naprej, sva se zmer zmenila pol-pol, ne. Recimo poletke 10 tednov, se je bila pri meni 5 tednov, pri nje 5 tednov, tako da, kar se tega tiče, ni bilo nikoli problemov takih večjih. Torej, zadnji stik je bil sin. Kdaj pa ste potem se odločili, da greste zadevo prijaviti policiji? Kdaj je bil alarm vas, da to pa ni ok in da morda se vendarle ne boste vrnili? Ja, alarm je v bistvu že takoj, ne. Tist tork, ne. To je bilo v bistvu po 6 dneh izginotja, ne. Ampak seveda človek nekako upa, ne. Prvič sem rekel, zdaj ne boš grem težko kar na policijo direktno, zato ker bo itak rekel, se je mamica rekla, da se bo čez en teden vrnila, se pravi vsaj do srede počakamo, ne. Tako da sem jaz, sem govoril z obema sinovoma, ne, njenima, in smo se pač nekako dogovorili, če res do petka, ne, smo ideali, bom rekel, čez do petka, če je ne bo, gremo na policijo, ne, in potem smo v petek dejansko šli to prijaviti na policijo. In ko ste prišli, torej, ko ste zadevo prijavili, kako so se odzvali policisti, kakšen je bil njihov komentar? Jaz mislim, da njihov prvi odziv je bil tako začuden, v smislu, kaj se res tle dogaja. Po en stran gre tle za mamico z otrokom, ne, ker se sliši v bistvu čist nekaj tako varanga, ne, sej, kaj pa bo mamica otrokov naredila, ne, po drug stran pa neka čudna stvar, pač izginotje, niso se domov vrnile, kaj se tle dogaja, ne. Tako da mislim, da so bili tako zmedeni, kot mi na začetku. Tak imam jaz občutek, no. Torej, kolikor mi je znano, je imela nekdanja partnerka popoln drugačen pogled na svet, drugačne razmišljanje in čas koronavirusa, cepljenja je vse skupaj poglobil. Ja, to je dejstvo, ne. Tale virus je, bom rekel, stvar zelo in pospešil in pojačil, ne. Ampak ja, ona Julije že od mehenga ni cepila proti pač nobenim te otroški bolezni, ne. Pa ste se vi strinjali s tem? Na začetku, čisto na začetku, se pravi, ko je bila stara, ne vem, kdaj so prve cepljene, stara en let, sem že pozabil, ne. Takrat smo v bistvu še skupaj bili. Nisem bil ne za, ne proti, zato ker jaz takrat v bistvu od nekih teh, po domač povedan, antivekserjev in podobnih stvari sploh še slišal nisem, ne. In ona je meni razlagala od svojih prvih dveh sinov, da so imeli neke težave po cepljenju, pa tako naprej, in sem se jaz mislil, dobro, jaz zdaj od tega nič ne vem, ne bom ne za, ne proti, ne. Pol pa, kaj sva šla narazen, sem pa počas začenil dojemati, ne, da v bistvu cepljenje je res nekaj pozitivnega, zaradi tega smo marsikatero bolezen izkoreninili, ne, v naših koncih, ne. Tako da se jaz nisem strinil, ampak seveda, ker je bila ona skrbnica, nisem mogel jaz prisiliti je ali pa Julije, da bi se šla cepiti, tako da dejansko Julija ni proti ničemer cepljena, ne. Česa se je torej mama bala za svojo hčerko? Ja, jaz sem zdaj slišal, ne, da je en izmed razlogov odhoda je tudi to, da ne bi jaz grozil s prisilnim cepljenjem Julije, ne, kar seveda ni res, ne. Jaz tega, mislim, govorimo tle zdaj za COVID, ne, za COVID cepljenje. Jaz tega nisem nikoli rekel, tudi zato, ker sem vedel, koliko je Nataša zelo proti vsem tem stvarem in enostavno tudi nisem hotel drezati, pa tudi drugače jaz otroka ne bi cepil, ne, razen če bi bilo pač na koncu, če bi se izkazalo, da se moramo vsi cepiti, ker je pač bolezen toliko zelo nevarna, ampak jaz sem neko zadnja stvar, ki bom naredil, bi bilo cepljenje Julije, ne. Tako da to ne bi bil en izmed razlogov, drugače pa pač vse te teorije zarot, ne. Ok, od cepljenja do 5G signala, do pač teh nekih teorij, da nas hočejo tle na tak ali drugačen način pobiti, ne vem,
narediti robote iz nas in tako naprej. Ne. V take stvari je pač verjela in očitno je ta beg ne, predstavljen rešitev pred neko gotovo smrtjo, tle, nekaj v tem smislu si jaz predstavljam. Torej, njeno mišljenje je, da na takšen način najverjetneje pomaga svojih hčerki. Tako, zagotov je ona v to prepričana, da rešuje in sebe in hčerko s tem. Torej, pojavile so se takšne in drugačne govorice, tudi med drugim to, da je bilo posredi morda kakšno nasilje. Kako se soočate s takšnimi komentarji? Seveda, kot vsazga, ne bom rekel, ne, normalnega človeka se te to dotakne, ne, zato ker jaz sem pač nič druga kot oče, ki obupno išče svojo hčerko, ne, in dejansko na tej poti iskanja ni ti ne pričakuješ, da bi ti nekdo pa res tako zelo nasprotoval oziroma se postavil nasprot tebi, ne. Sploh nekdo, ki te ti slučajno ne pozna. Tako da na začetku so me zadeve mečkam dotaknile, zdaj se me pa v bistvu ne več, zato ker so to v bistvu eni in isti ljudje, to so pač ljudje, ki so pristaši Lane Praner, ne, in te njene pač vere ali karkoli bi temu rekel, ne. In oni pač na vse načine po meni drihajo, ne, od tega, da sem manipulator, da sem ne, psihopat, celo nakazoval, da sem pedofil in tako naprej. Ampak se me ne dotakne več. No. Tako da jaz pač delam vse, kar je v moji moči, da bom hčerko najdel, ne, in sem tudi prepričan, da jo bom. Torej pravijo, da starši vemo, kaj je za našimi otroci. Kaj čutite vi? Sta živi, zdravi? Kakšen je vaš občutek? Jaz imam vsekako dober občutek, zato ker vem, mislim, vem, ne morem vedeti, ne, ampak sem prepričan, da je seveda z mamico in da bo mamica naredila vse, da bo z Julijo v redu. In tudi, glede na to, da sem prepričan, da jo pač te ljudje iz te, jaz tem rečem sekta, čeprav so oni zelo živčni, kot to omenjam, da jo nekako podpirajo in skrivajo. Ne? Tudi zaradi tega sem prepričan, da je z njo vse v redu. Kaj pa menite, kje bi se lahko nahajali? Težko je reči, da je kje, ne, zato ker nimamo nobenih direktnih indikacij, vsaj jaz, ne. Zdaj, kaj ima tle, recimo, policija, ne vem, ne. To je treba njih vprašati. Ampak, zdaj, člani te sekte, ne, se vsi nekako gravitirajo zadnje čase proti portugalskim otokom, ne, proti Madeiri, proti Azorom in tako naprej, ne. In jaz sem skoraj prepričan, da morate biti nekje tam, ne. Samo teh otokov ne morate kar preiskati, to so veliko, mislim, niso toliko veliko otoki, koliko jih je veliko, ne. In ti ne morate tja pa z mačeto malo po gmajni sekati pa gledati, kje je tvoja hčerka, ne, to ne gre, ne. Torej menite, da sta nekje na samem stranu od ostalih ljudi? Ne. Jaz bi rekel, da ne, zato ker težko bi se najbrž same preživele, ne. Tle mora biti neka organizacija v zadnje, ne morate biti one, da same nekje v neki, ne vem, gorski koči nekje, ne. Konc koncu nucata hrano, nucata še kaj drugega najbrž, ne. In tako da jaz mislim, da tle neka organizacija mora biti v zadnje. Torej, Julije, njene mame ne iščejo le slovenski policisti, tudi tuji organi prežijo, Svede. Ki je bi lahko bile. Tako, ja, tako. Interpol jo išče že, ne vem, gotovo pol leta ali pa več. Ne, jaz sta tudi na Interpolovi strani zavedene, na tistih rumenih, oziroma yellow notice, no, kakor se reče po angliško. Tako da ja, tudi tuje policije jo iščejo. Zdaj govoriva o Juliji, torej vaše hčerki, pa mogoče poveva, kaj več o nje. Kaj najraje počne, kaj jo veseli? Julija je en neskončno domišljivoma. No. Ona je skozi od mejhenga, no, se zmišljevala neke igrce, zgodbice. Ona je zelo rada letala naokrog po hiši, se kar vrgla na hrbet, pa nekaj žlobodrala, tudi po uro, dve skupaj, če bo treba. In se je v bistvu na ta način si je tudi zmišljevala zgodbice in jih je pol pretvorila v stripe. Tako da ona je narisala že vsaj ene, mislim, da 20 A4 zvezkov stripov, ki ima noter tri junake,
To so tri muce, Šekica, Tačko pa Rjavko. Vsak ima svoj karakter, en je pogumen, en je pameten, en je bojezljiv. Mislim, da je mečkan ideje dobila potem, ker sem jaz, ko je Lomejhna, pa tudi Polke znala že sama brati, je prebrala vse tele mustrove, Miki mustrove stripe, Trdonja, Zvitorepec pa Lakotnik in tudi po mojo tam najdela pač te tri junake, pa jih je pač pol po svojo mečkan naredila. Ne? In se mi zdi, da je ona je zelo previdna pri športnih aktivnostih, se pravi, ne upa si neki skakati z dreves ali pa plezati na drevesa ali pa ne vem, take stvari. Se je zmer, pa, recimo, ali pa kolesart, plavati, se je dost pozno naučila, ker je bilo strahovi bilo stvari. Ne? In se mi zdi, da sebe manifestira skozi enega izmed tih karakterov v svojih stripih, ki je bojezljiv. In tako zelo, na zelo tak, bom rekel, racionalen način prikazuje sebe, kako jo je strah, pa kako je ostale dva prepričujeta, da ne bo nič narobe, da bo še vse v redu. Ne? Tako da, tudi v šoli, recimo, je bila zelo priljubljena med in pri učiteljci in med sošolci, zato ker je skozi, taka živahna je bila, kot sem že prej omenil, skozi se je izmišljavala neke igrce, tako da pri njej ni bilo nikoli dolgčasno, neskončno domišljivo. No. Pred kratkim je praznovala 11. rojstni dan, tokrat ne v vaši bližini. Zagotovo je to bil en izmed težjih dni v vseh teh mesecih? To itak, ne, taki dnevi, ali pa če je kakšen praznik, ali pa kaj tazga, recimo Božič, pa to, ki bi to so v bistvu itak najtežji dnevi. Ne. So pa itak na te celotni poti boljši dnevi, slabši dnevi, ne. Ampak cilj pa ostaja isti. Ne. Mislim, jaz ne bom odnehal, ne, dokar je ne najdem. Ne. Torej, videla sem, da je božična darila še vedno čakajo na njo. Prav tako vsak dan narišete en srček. Tako. Zdaj jaz upam, da ne bo prostora zmanjkala na tisti tabli. Ne. Zdaj jih je že, se ne vem, 322 ali koliko nekaj tazga. Ja, tako kot sem rekel, najdel bom. No. V to stvar ne dvomim, da bom najdel. Ustvarili ste tudi spletno stran, kjer nagovarjate morebitne očividce v vseh tujih jezikih, da vam pomagajo priti do informacij, celo denarno nagrado ponujate. Tako, to stran sem postavil, mislim, da enkrat maja, tako nekak. In ja, tako kot ste rekli, ponujam 10.000 evrov denarne nagrade za pač informacijo, ki bi varno, bom rekel, pripeljala Julijo domov. Ne. In bom tako rekel, ne. Jaz, tako kot sem že prej rekel, jaz sem pripričan, da Julijo bom najdel. Ne. In ko se bo takrat izkazal, kdo je bil tle vpleten, ne, najbrž za te ljudi to ne bo najboljš takrat. Ne. In zato jaz apeliram na te ljudi, ki vejo, ki je Julija, ne, da imajo vso šanso, bom rekel, nega anonimnega klica na policijo, poberejo nagrado in povejo, ki je Julija. Ne. Pa ste, odkar ste ustvarili to spletno stran, dobili kakšno koristno informacijo ali lahko rečeva, da še vedno tavate v temi? In s to spletno stranjo in s vsemi mojimi pojavitvami v medijih sem v bistvu dobil zelo veliko ljudi me je kontaktiralo. In to vseh možnih, bom rekel. Od ljudi, ki mi samo izražajo neko podporo, pa nekako, bom rekel, sočustvujejo z mano, do recimo raznih jasnovidcev, radiestezistov in tako naprej. Ne. Zdaj, tle pri teh stvarih sem jaz malo, bom rekel, zadržan oziroma skeptičen. Ne. Zato, ker govoril sem s parimi jasnovidci, ne, in dobil pač toliko, bom rekel, različne informacije od vsazga, ne, da se vsaj jaz osebno s tem ne znam, ne vem, kako ni si s tem pomagam. Ne. Tako da sem nekako to mečkan opustil, pač v to smer. Seveda me je pa kontaktiralo tudi veliko ljudi, ne, ki recimo poznajo Lano Praner, poznajo Natašo in tako naprej. In od teh ljudi sem dobil kar, bom rekel, zanimive neke informacije in tako naprej. Seveda neke dotične informacije, ki je Julija, pa očitno še nisem prejel. Ne.
Zdaj, kljub temu, da ste v težkem obdobju, v čakanju, da se hči vrne domov, morate živeti naprej. Kako je videti vaš vsak dan? Verjetno nekje v podzavesti vedno to imate. Ja, v bistvu... To je v bistvu zdaj en tak preživetveni način življenja. Ne. V bistvu se vse vrti okoli Julije. Ne. To je v bistvu prva stvar. Zjutraj, ko se zbudim, se pomislim na Julijo in ko grem spat, je pač zadnja misel Julija. Tako da je to dejstvo, da pač nekako prav normalno se ne da živeti, ne, zato ker je to skozi nekako, človek ima to skozi v glavi. Ne. Po drugi sem pa, ja, tako kot ste rekli, naprej je treba živeti. Ne. Tako da jaz pač kakor se le da normalno naprej živim in sem, bom rekel, proaktiven v iskanju. Ne. Ga ni trenutka, recimo, da bi obupal, ne, da bi rekel, ok, zdaj pa, če jo bojo najdeli, jo bojo, če ne bojo, ne bojo. Ne. Pač, kot sem že prej rekel, jaz ne bom v dnehu, dokor jo ne bom najdel. Ne. Kako pa je v tem trenutku z skrbništvom? Ja, seveda, jaz sem takrat takoj sprožil vse postopke na sodišču, in tudi podal vse, bom rekel, neke dokaze oziroma pač to, kar sem imel, razne maile, untret, gor, dol. In je sodišče, kar bom rekel, pohvalno, zelo hitro ugodilo temu, da sem jaz pač postal začasen skrbnik, kar je tudi omogočilo, bom rekel, neko hitrejšo in bolj obširno policijsko akcijo, ne, zato ker to, kar je mama skrbnica, ne, je malo večji problem, ne, vsem, zato ker nisem jaz skrbnik in nimam toliko nekih pravic, ne, zdaj pa, ker sem popoln skrbnik, ne, je pa tle v bistvu trok se mora vrniti k meni, ne, ga morajo vrniti k meni, ampak trenutno ga še nismo najdel, ne, ampak vsekakor je pa to močno pripomogel k temu, da se jo dost bolj aktivno išče. Ko se bo vrnila k vam, kaj je tisto, kaj boste ji prvo želeli povedati? To, da imamo vsi tle neskončno radi, ne? Da v bistvu se vrača v okolje, ki ga pozna in kjer je zaželjena in kjer jo imamo dejansko, ne samo pač jaz, ampak vsi tle, govorim od njenih dveh polbratov, moje sestre, sosedov, sošolk, res velike teh ljudi, sorodnikov, ne, jo imamo vsi zelo radi. Ne, in, druga stvar je pa ta, ne, da je nikoli jaz ne bi hotel mame oduzeti. Ne. Tudi, če se šli še tako neverjetno, ne, v smislu, le kaj ti je naredila, oziroma le kaj je naredila Juli. Ne. Jaz vem, da ona tega ni naredila iz neke zlobe, ampak pač zaradi teh svojih prepričanj. Ne. In jaz mislim, da če bi se ona, dajmo temu reči, normalizirala, oziroma da bi pač uvidela, da to, kar je naredila, res ni prav, ne, oziroma da ta njena prepričanja so vse preveč ekstremna, ne, bi jaz zelo rad videl, da pač Julija, da ima Julija oba starša. Menite, da je možno to, da bi bilo torej mamico strah vrnitve, da bi se bala te realnosti, ko se vrneta? Zagotovo. Jaz sem prepričan, ne, da ona ve, da imam jaz zdaj popolno skrbništvo. In to je tudi en izmed razlogov po moji oceni, da se ne upa vrniti. Ali pa noče vrniti, ne, zato ker se boji, da bo Julija zgubila. Ne. Ampak če ona zdaj le, oziroma ko bo to poslušala, pa jaz verjamem, da bo, ne, jih lahko povem, da to dejansko ne bo tako. Ne. Da jaz res ne želim, nobenemu otroku, da zgubi enega, da ne rečem oba starša. Ne. Zato bi jaz rad, da pač Julija ima oba starša in da gre pač njen razvoj normalno naprej. Torej samo, da se vrneta nazaj živi in zdravi. Tako. Tudi jaz želim, da bo hčerka ponovno v vašem objemu čim prej. Najlepša hvala. Na tem mestu bi rada povedala tudi, da smo za komentar zaprosili Lano Praner, ki nam je dejala, da lahko pričakujemo kazensko ovadbo, ukolikor se njeno ime pojavi v našem mediju, a v tem primeru gre za zagotovo za zadevo, ki je v javnem interesu. Hvala, drage gledalke, gledalci, da ste bili ponovno v naši družbi. Vidimo se prihodnji četrtek, do takrat pa ostanite na BKTV.